Z obračunom med novomeškim košarkarskim klubom Žoltasti Troti in LTH Casting se je zaključilo četrto poglavje Rumenega roja v tekmovanjih v organizaciji Košarkarske zveze Slovenije. Troti so si zmago v prejšnjem krogu priborili obstanek v drugi ligi, izpolnili zastavljen cilj ter dosegli nov uspeh. Na zadnji tekmi so sicer morali priznati premoč gostom iz Škofje Loke, kar pa ni pokvarilo vtisa, ki so ga pustili v krstni sezoni v drugi najmočnejši slovenski košarkarski ligi. Jaz mislim, da smo lahko super zadovoljni, glede na to, da smo na konc igrali v bistvu skoraj sem s pol ekipe. No. Več kot pol ekipe bilo poškodovanih, tako da jaz mislim, da smo lahko super zadovoljni in jaz se bi rad sem zahvalil vsem v klubu, vsem podpornikom kluba, vsakom igralcu posebej, v vodstvu oziroma trenerju, Matjažu pa Lukatu in seveda naši zvesti publiki, ki so bi letos res v polnem številu so nas spremljali. Ma vrhunska je bila, glede na to, da s kakšnimi težavami smo se ukvarjali skozi celo sezono, ko potegnemo črto, moramo biti zadovoljni z vsem, kar smo pokazali, tako rezultatsko kot vse ostalo, ker ni v prvem planu na parketu, tako da vesel sem, da je konc te izjemno naporne, dolge sezone in klukca zraven, da je bilo uspešno. Izjemen uspeh. Cela sezona je bila tako tekmovalno kot organizacijsko en velik izziv za naš klub. V zadnjih treh letih od rekreacijske lige v drugo slovensko ligo s celotnim mladinskim pogonom, torej štirih mlajših selekcij in tudi košarkarskega vrtca, je velik zalogaj in mi smo ga zdržali in v veliko veselje mi je, da smo ga tudi rezultatsko nadgradili, kar pomeni, da bomo v drugi ligi igrali tudi naslednje leto, tako da eno veliko veselje in ponos. Bojan Krivec je najbolj izkušen v igralskem kadru Trotov in je kot tak vodja na in ob igrišču. Poseben čar bi temu lahko rekel je to, da smo res sami domače fantje z domačega okolja in se pravim, pač mi damo vsako tekmo damo svoj maksimum, evo, pač na koncu je prišlo do tega, da smo obstali v ligi in jaz mislim, da je to res en velik uspeh za ta klub. Ekipa Trotov je sicer sestavljena izključno iz domačih novomeških fantov. Razlog več, zakaj se z njimi zlahka poistovetijo številni novomeščani. Najbolj pomembno, ni škoda kakršnekoli dodatne besede, najbolj pomembno je, da imajo domači fantje poligon, kjer lahko svoje košarkarske vsebine pokažejo novomeški publiki, ki je v prvi vrsti pozna košarko in v drugi vrsti jo rada gleda. Tako da to je bistvo našega kluba. Jaz bi rekel, da je to najbolj pomembno. Jaz mislim, da je Novo mesto eno košarkarsko mesto, kar se jaz spomnim, košarka je velik šport, in talent je dokazan v šolskih ekipah, v rekreativnih ekipah in tudi v tekmovalnih ekipah. Jaz mislim, da Troti prenašamo eno dodano vrednost tej košarki in to, da novomeški fantje lahko pokažejo, kaj znajo, kaj so se naučili, je velika vrednost za domače okolje in na tem bomo delali tudi naprej. Troti nastopajo v novi košarkarski dvorani na Livadi in tekmujejo in trenirajo v pogojih, ki jih imajo le redke ekipe v slovenskem košarkarskem prostoru. To je tudi nekaj, za kar se moramo zahvaliti športnemu centru Livada in podjetju Roletarstvo Medle, ki nas v bistvu od samega začetka podpira. Tudi na tem mestu se zahvaljujemo vsem ostalim podpornikom novomeškega gospodarskega okolja in tudi širšega družabnega okolja. Mislim, da tudi polne tribune na Livadi dokazujejo, da so ljudje tako naš klub kot tudi ta lep objekt sprejeli. Jaz mislim, da je vse skupaj ena lepa zgodba in jaz se strinjam, v takih pogojih deluje redko kateri klub v Sloveniji. Brez izdatne podpore lokalnega okolja pa uspehov žoltastih Trotov v takem obsegu zagotovo ne bi bilo. Vem, da je premalo, ampak hvala vsem tistim, njih malo, ki nas na ta ali drugačen način podpirajo. Prepoznali so v nas neko dobro vsebino in Hvala vsem, ki nam na tak ali pa drugačen način pomagajo, da smo to, kar želimo biti. Zato, da ekipa lahko nastopa v drugi ligi, pa potrebuje tudi mladinski pogon, ki daje novomeškemu klubu še dodaten čar. Res, da je v očeh ljubiteljev športa članska ekipa tista, ki je neko ogledalo kluba, ampak iz mojega vidika tudi moja želja je taka, da je naš mladinski pogon tist, ki je gonilo našega kluba in sestavljamo piramido mladinsko z vsemi možnimi, z vso energijo, ki jo pač imamo in glavno gonilo vsega skupaj je ta naš mladinski pogon. Se pravi, zadovoljen sem, da to imamo, zadovoljen sem, da mulci radi pridejo na treninge, radi se nastopajo in tekmujejo v dresih Trotov. Članske košarke ni brez mladinskega pogona. Mi si želimo, da nam uspe v prihodnjih letih polniti člansko ekipo iz lastnega pogona. To bo velik zalogaj, ampak na tem delamo. Fantje so letos v vseh mlajših selekcijah
krasno tekmovali, pokazali lep občutek za košarko in velik napredek, kar je v tem trenutku najpomembnejše. Rezultati so še v ozadju, ampak to se bo spremenilo. Troti nismo tukaj kot muha enodnevnica. Dokazujemo iz leta v leto, da imamo vizijo in organizacijsko in tekmovalno rastemo. Nekaj je zagotovo. O žoltastih trotih bomo še veliko slišali. Naš največji izziv in v bistvu naš cilj je, da ostanemo s člansko košarko na ravni druge slovenske lige. Nič hudega, če se bo kdaj zgodilo, da mogoče gremo v tretjo, nima veze, ampak da tekmujemo s fanti, ki zrastajo v domačem pogonu, torej mladi novomeški fanti. Troti so tako sezono zaključili na 10. mestu v drugi slovenski košarkarski ligi oziroma na 20. mestu med vsemi klubi pod okriljem Košarkarske zveze Slovenije.